Vseh življenskega sklada svoji družini zapuščam premoženje. Halo? Gospod Kovač, vaše premoženje v življenskem skladu narašča, tako da je zdaj vredno... Po policah življenskega sklada svoj... Ja? Gospod Kovač, vaše premoženje... No, po policah življenskega sklada svoji družini zapuščam premoženje... Gospod Kovač, vaše premoženje... Življenski sklad zavarovalnic Slovenika in Adriatik poleg življenskega zavarovanja omogoča tudi donosno naložbo.